Urgentni webinar, 7 ekskluzivnih NLP tehnik, povsem brezplačno. Vabljeni na webinar, kjer boste spoznali, kako lahko z NLP tehnikami naredite preboj v svojem osebnem in poslovnem življenju. NLP oziroma nevrolingvistično programiranje je študij odličnosti. Na podlagi NLP tehnik lahko naredite preboj na poslovnem ali pa osebnem življenju. Pomembno je, da razumete, da je danes odličnost, nekaj, kar ljudje počnejo, možna zato, ker so v preteklosti uporabili določene strategije. Te strategije lahko tudi vi sedaj modelirate in uporabite v svojem vsakdanjem življenju. NLP tehnike se danes uporabljajo v športu. Vrhunski športniki uporabljajo tako imenovane mentalne kouče, da spremenijo omejoča prepričanja, negativna sidra in se premaknejo hitreje naprej. NLP tehnike se danes uporabljajo v poslu. Podjetniki, vodje uporabljajo te tehnike zato, da lažje, hitreje motivirajo sodelavcev, da lažje, hitreje sami sebe spreminjajo in rastejo kot ekipa. NLP tehnike se danes uporabljajo v razredu. Učitelji uporabljajo NLP tehnike zato, da imajo boljšo dinamiko, disciplino, poslušanje, koncentracijo v razredu. NLP tehnike učitelji uporabljajo zato, da učenci hitreje prej osvojijo snov. NLP tehnike se uporabljajo v partnerstvu, pri vzgoji otrok. Kjerkoli vidite danes priložnost za to, da se nekdo izboljša, da gre na naslednjo stopnjo, da naredi nek osebni ali pa poslovni preboj, tam pride NLP na vrsto, torej nevrolingvistično programiranje. Ta študij odličnosti je sedaj na voljo vam skozi ta brezplačen webinar, kjer boste spoznali 7 ekskluzivnih NLP tehnik povsem brezplačno. Prijavite se, kliknite na link spodaj, pohitite in se vidimo na drugi strani.